Ja, res je. Bili smo, moram, jaz sem zelo ponosen na vse naše fante, zato ker so prikazali fantastično tekmo, podobno tisti v sredo proti Mariboru. Normalno, nasprotnik kvaliteten, ampak po mojem mnenju, ne morem tako oceniti, smo ga toliko onemogočili, da se niso pripravili ene priložnosti iz igre, kar je velika stvar na derbiju proti recimo prvemu favoritu lige. To nas ne more zdaj vreči iz tira, zato ker imamo, še zmeraj smo v vrhu, gledamo naprej. Če bomo podobno igrali na dolgi rok, bomo osvajali zmage in bomo v igri za sam vrh. Zdaj pa psihološko je zdaj treba fante dvigati in v bistvu jih spet pripeljati do stopnje, ko bo samozavest visoka, ker mora biti. Po taki tekmi mora biti samozavest visoka. Ja, teki so večino tekme, oziroma v zadnjem času bili v težjem ritmu, bomo normalno regenerirali. Tisti, ki so igrali manj, bojo verjetno večje breme prevzeli na MNZ pokalu. To je to. V bistvu, zdaj pa kar se tiče tekme, pa še enkrat, mi smo mogoče zelo hitro smo bili skartonirani. Zdaj, ali je to bilo prav ali ne, bojo ocenili drugi. Ampak kaj nam je to prineslo? Prineslo nam je v bistvu nek pozavestni strah, predvsem v zadnji liniji, ker sta bila oba bočna branilca, en srednji branilec in en zadnji vezni so bili na kartonih. In se pravi, s tako neko zavoro v glavi smo odigrali spet, moram reči, fantastično, ker smo dobivali duele, imeli smo plitke linije, bili zelo, zelo nevarni iz pol kontre in kontre in nedvomno bi si zaslužili več. Mi imamo še zmeraj v bistvu popravljali naše napake v igri in od desetih takih tekem jih bomo 9 zmagovali, če bomo podobno dobri.